Spoštovani Florjan, vse članice in člane Društva vinogradnikov Suha krajina je globoko pretresla vest, da si izgubil bitko z boleznijo. Težko se je sprijazniti z dejstvom, da smo izgubili vestnega člana, vinogradnika, odličnega kletarja in društvenega pevca. V Društvo vinogradnikov si se včlanil kmalu po ustanovitvi, zavedajoč se, da društvo organizira različna strokovna predavanja o sodobnem vinogradništvu in kletarjenju, katerih si se zelo vestno udeleževal. Izobraževanja so obrodila sadove, saj si na društvenih ocenjevanjih vin prejel odličja z visokimi ocenami za svoje vina, na kar si bil zelo ponosen. Vedno si podpiral društvene projekte, tako moralno kot materialno, poleg tega pa si bil član društvenega pevskega zbora. Redno si se udeleževal pevskih vaj in nastopov. Kot pevci ste nastopali na različnih krajih in ob različnih priložnostih znotraj občine Žužemberk in izven nje. Na festivalu pevskih vinogradniških zborov v okviru prireditve Tedna cvička ste bili stalnica in vsak vaš nastop je bil nagrajen z bučnim aplavzom. Za vse to smo bili vsi zelo ponosni, da imamo v našem članstvu takšne vinogradnike in nadarjene pevce. Za vse to je bilo potrebno vložiti veliko truda in ti, Florjan, nisi nikoli okleval, ali bi sodeloval ali ne. Tvoj prispevek in prispevek tvojih kolegov je neizmeren, zato smo ti vsi vinogradniki in vinogradnice neizmerno hvaležni. Znano je, da smo v Suhi krajini mali vinogradniki, ki pridelujemo vina za lastne potrebe in za prijatelje. S pogumom in odločnostjo ste v Sadinskih talih blizu tvoje rojstne vasi Ajdovec skupaj z družino zasadili vinograd ter zgradili prelepo bivalno zidanico. Bilo ti je v veselje obdelovati in negovati vinske trte, kletariti in v družbi prijateljev okušati dobro kapljico. Današnje slovo od našega vinogradnika Florjana je še toliko težje, saj društvo zaključuje projekt piknik prostora s pripadajočo infrastrukturo namenjena za druženje v prostem času prav v neposredni bližini Florjanove zidanice. Florjan, pogrešali te bodo svojci, pogrešali te bomo vinogradniki, prijatelji, sosedje in trte. Mi se od tebe poslavljamo, vendar tvoje sledi bodo še dolgo vidne in spomini na tebe bodo še dolgo živi. Svojcem Florjana pa Društvo vinogradnikov Suha krajina izreka globoko sožalje. Florjan, naj ti bo lahka slovenska zemlja. Svetlo nocoj, naj sveti na križ.
Se grozde krumen veselo smeji, kam brajda težko drži. In kapljica sladka v soncu zori, okrila po zimske dni. Zahajam med brajde grozdje sladko, ja gori pred zidancom. Poprosil bom zlato sonce nocoj, naj greje še hribček moj. Poprosil bom zlato sonce nocoj, naj greje še hribček moj. Spoštovani sosed in prijatelj Florjan. Tvoja življenjska zgodba se bere kot v napetem romanu, ki te ne pusti neprizadetega. V aprilu leta 1957 si bil rojen očetu Feliksu in mami Mariji, kot četrti od 8 otrok. Zaradi težkih razmer tistih časov si, kot 6-letni deček, odšel služiti daljnim sorodnikom. Ni ti bilo lahko. Star 12 let si izgubil očeta in se vrnil domov, kjer si bil po svojih najboljših močeh v oporo mami in sorojencem. Po zaključku osnovnega šolanja si odšel v Ljubljano v uk za vodovodnega inštalaterja, ki je bil tvoj življenjski poklic. Služenje vojaškega roka si opravljal v Nišu. Pri rosnih 20 si spoznal svojo, takrat bodočo ženo Anico, ki si jo s ponosom in ljubeznijo klical Anča. Tudi takrat si pokazal vso resnost in odgovornost in jo kmalu nato odpeljal pred oltar. Sad vajine ljubezni sta sinova Rok in Gregor. Za večji in boljši kos kruha si odhajal na delo v širni svet. V Mehiko, Izrael, Libanon, francosko Gvajano, Dubaj. Skozi delo si spoznaval tudi veliko mest bivše Jugoslavije. Potem si našel svoj kraj, kjer si pognal prave korenine. Najprej stanovanje, nato hiša. V Ivančni Gorici, zaposlitev v Agrostroju in kasneje pri komunalnem podjetju, končno blizu doma. Seditvijo v Ivančno Gorico si dobil sosede, s katerimi se takoj stkal pristne odnose. Medtem sta sinova odraščala. Bil si vesel njunega uspešnega šolanja in prizadevanj ter podpore za skupno dobro. Posebna in nepozabna so bila naša sosedska druženja. Koliko srečnih uric smo preživeli. Rad si bil v veseli družbi in rad si zapel lepo slovensko pesem, še posebej ob zvokih harmonik. Tudi zato si bil zaželen član v več pevskih zborih. Tvoja povezanost z naravo je botrovala tudi temu, da si postal vinogradnik. Z vsem žarom in navdušenjem si se izobraževal, da si postal pravi strokovnjak na tem področju. S tvojo Anico, ki ti je bila desna roka, sta vzorno skrbela za vajina vrtova in vinograd tako v Ivančni Gorici kot v Talih. Tudi sinova sta vama pomagala po svojih močeh. V zadnjih 13 letih sta te razveseljevala najprej vnuk Oskar, nato še vnukina Vita. Z veseljem si ima predajal modrosti življenja. V njunih spominih boš vedno Ata, z veliko začetnico, ki jo je imel neizmerno rad. Dragi Florjan, bil si močan, pokončen, delaven, načelen, vedno pripravljen pomagati. Odkar se poznamo, smo družno pluli mimo čeri naših življenj. Mislili smo, da bo vedno tako. Žal ti je življenje pripravilo neprijetno presenečenje, s katerim si se junaško boril. Kazalo je, da ga boš premagal. Bil si kot novembrski list, ki se trudi ostati na veji življenja. Na koncu si omagal. Vsem nam pa ostane obet in upanje na neumrljivo dušo in na ponovno snidenje v neminljivi večnosti. Počivaj v miru, dragi Florjan, tvoji sosedi in prijatelji.